Dragi gledalci, moje ime je Matic Leva in to je 5 minut ali manj vlog, kjer pač govorim karkoli mi pade na pamet, ok? In danes govorim o eni čudni stvari, ne? In sicer včeraj sem prebral novico, da je en britanski par, upokojenca, no, sta na vrtu dejansko gojila indijsko konopljo. Ampak ne da tako vidite včasih, ko kjeremo prišejo hišo, pa najde dejansko, ne, pač nasad konoplje, farmo, z očmi, vse toplo, vlažno, bla bla bla, ne, dejansko sta kupla na boljšem trgu, pač rastlino, ne, bi posadila na vrt. Rastlina je zapravo cool, lepo je zrasla, zelo veliko grebe nastal, imela lepe špičaste liste, ne, lepo zelena je bila. Tako liste so bili prav posebni, tako so se zaraščali, ven z ene točke, seveda konoplja zgleda indijska, ne, upam da, no, in pač, opala, in pač, imela na vrti, ne, zdaj, če niste začeli tega prebrali, pa nekaj zasledili, zgodilo se je v Britaniji, sicer nekje v sredini Anglije, ne vem točno, v katerem kraju ali piso, nisem zapomnil, pač kakorkoli. Pač, ne vem, kako je policija zvedla sploh. Verjetno je to, če kdo se je prijavil, ali pa ni odločil več prijavil, da je ganđo na vrti, ne, halo. Pa pač piše, pa so vzeli, zasegli, uničili bojo, in so v bistvu rekli, da ne bojo nič, da ne bojo veliko ukrepov naredili, ne, torej nobene kazni pa nič, ker pač tako pa ono dejansko na boljšem trgu sta kupila rastlino, ne. Jaz pa nista vedela, da ima ta indijsko konopljo, ne, ker drugač kazen za indijsko konopljo v Veliki Britaniji je 14 let zapora, ne, pa še neka denarna kazen, tako da mislim, imata kar srečo, ne. Pa čakam, zato ker tam pred mano je smetarski avto in pač bom vsi glasno plus češko bo vse skupne. To čakam. Aha, zdaj smo šli naprej. Ok, ker mi tudi naprej. In mogoče se mi zdi to ful čudno, ne. Nekoč nisem videl indijsko konopljo, ne. Kako je takrat na vrti goji. V bistvu niti je tako hudo čudno, ne. Zdaj, če ste v mestu doma verjetno tega ne veste, niste opazili, on ni povedal, ampak jaz sem doma pač na podeželju, ne, na vasi, ker pač imamo tam kar nekaj kmetov na vasi, ne, in pač oni silirajo, ne, torej dejansko požanjajo koruzo za silos, ne. V večini primerov, ne, je v nižinskih njivah, na nižinskih njivah, torej na tistih njivah, ki so pač na ravnini spodaj, ne na Pohorju gor, ampak spodaj na ravnini, ne, Dravsko polje, pa tam. Skoraj v vsaki njivi na ravnini je en nasad konoplje. Skoraj zagotovo en, ne. Gre to, en skoraj zagotovo, v bistvu, ko koruza dovolj visoka, ne vem, meter, ali ne vem koliko, ne vem, kdaj to sadijo, ne. Dejansko prijejo, ven spucajo sred njive, ne vem, 5 metrov krat 5 metrov krog, ali pa prav kot je karkoli, uničijo vso koruzo tam, pa nasadijo indijsko konopljo, ne. Lepe paličke, sadike poleg, vse, mislim, res, hodijo tja zalivati, pa vse, ne. In ni prvič, da je včasih, ko so silirali, ne, preželi, no, pač siliramo, mi pravimo, ker je silos, večinoma gre, ne, ta koruza, da je kaki avto, ki v njivi stal, pa so ljudi gledali, kaj se je zgodilo, ali bo kombajn mogoče ki vmes prenehal, pa oni lahko hitro noter sniknili travo, ali kaj bi naredili, ne. In pač vidi, no, da je dejansko da so nasadi, ker se čujejo, pač prvo normalni zvok kombajna tako mora biti, začne rostati, ko tiste paličke noter potegne, ko je pač so sadike poleg, privezane, kaj da tem, kako se to naredi, pomenjam. Mislim, da samo en nasad živijo v živo, da to je ne vem, ampak vem pa, da skoraj vsaki njivi, ker se čuje, no, da šrota one paličke. Čuje se, no. To niti ni tako hudo čudno, da zdaj nekdo gojijo kar tak indijsko konopljo, ne, niso to neke full high top secret farme, ne. No, to je bilo vse za danes. Zelo zanimivo, ne, uživajte. Čau, ba.